Drage gledalke, dragi gledalci, z nami je gospod škof dr. Jožef Smej. Najprej, gospod škof, najlepše čestitke ob vašem marsovskem jubileju. Danes na Brezmadežno je to že 66. marsovski jubilej. Bili ste posvečeni leta 1944 v Sombotelju na današnji praznik. Pa kot prvo vprašanje bi vam postavil vprašanje, kako to, da v lavretanskih litanijah Matere Božje ni izraza brezmadežno spočetje? Zelo umestno vprašanje, namreč, ker beseda imakulatus, imakulata, večkrat nastopa v Svetem pismu stare zaveze in nove zaveze. Naprimer, beremo v visoki pesmi takole, Kolumba mea, imakulata mea, golubica moja, brezmadeža. Potem beremo v novi zavezi, da bi bili sveti in brezmadežni pred njim, Efežanom. Torej zanimivo, čeprav je v Svetem pismu večkrat omenjena ta beseda imakulatus imakulata, v lavretanskih litanijah, v latinskih, torej v izvirniku pa ni tega. Ampak je takole v izvirniku rečeno, mater castissima, mater in violata, mater in temerata. To so Slovenci prevedli recimo iz molitvenika z leta 1896, so takole prevedli, mati prečista, mati brez madeža, mati nedolžna. Vendar imakulata tega ni. Mikloš Kuzmič pa je to prevedel leta 1783. Torej Mikloš Kuzmič je prvi prekmurski katoliški pisatelj. Katoliški. Pred njim je bil nekaj let Štefan Kuzmič, evangeličan. Torej on je prvi evangeličanski pisatelj prekmurski, Mikloš Kuzmič, bratranec njegov pa katoliški. Torej on prevaja Mikloš Kuzmič takole, v knjigi molitveni iz leta 1783. Mati najčistejša, mati nevražena, mati nevtepena. Bom takoj razložil te izraze. Vraziti pomeni raniti v prekmurščini. Vraziti, torej mati nevražena, je mati tista, ki ni bila nikoli ranjena, poškodovana, ne na duši, ne na telesu. Kako lep izraz, nevražena, vraziti pomeni raniti. Potem pa mati nevtepena, to je pa brezmadežna, nevtepena. Tudi lep izraz, če recimo smo včasih delali, recimo v kakem prahu ali kah, da si se navtepel prahu. Navtepel. Preživ, prepojil. Tako, evo ga preživ. Torej, mati nevtepena. Torej, niti en prašnik, niti en prah, niti en prah ni prišel na njeno dušo. Torej, bodi ba pravzaprav oba ponosna, da sva oba prekmurca. Ker včasih smo se nekako sramovali tega narečja prekmurskega. Pa je vendar, poglejte, čim starejši sem, tem bolj opažam, kako so naši predniki prevajali. Niso prevajali recimo po slovenščini. A po dobesedno, ne? Ampak poglejte, ker niso imeli stika z Štajerci pa s Krajnci, pa so dobesedno prevajali in so beseda imakulata so prevedli nevtepena. Beseda nevražena pa so prevedli, ki ni bila ranjena, da je bila ostala nepoškodovana. Poglejte, beseda imakulata tudi v klasični latinščini stari pisatelj ne obstaja. Ampak sorodne besede, recimo obstaja beseda makula, madež v klasični in tako pravi Cicero,
torej Marcus Tullius Cicero, dobesedno takole pravi: si qua macula concepta est illui non potest. Se pravi, če je bila katera spočeta z madežem, se ne more izmiti. Poglejte, on Cicero, ki je živel takrat, ko je nastala recimo knjiga Modrosti, nekako 100 let, več kot 100 let pred Kristusom, recimo 150 let pred Kristusom, knjiga Modrosti, v istem času je Cicero takole povedal: si qua macula concepta, ne immacula, macula concepta. Če je katera z madežem spočeta, to se ne da izmiti. To je ostane. Poglejte, kako da bi on to slutil. Zanimivo, kako da bi on slutil, da se je takrat v grščini pojavila knjiga Modrosti. Zanimivo. No, potem pa pravijo še tudi tole, intemerata beseda. Penelopa, Penelope manzit inter tot juvenes intemerata. To intemerata ima izvirnik Lambertanske litanije v latinščini. Torej, dobesedno je takole. Penelopa je bila žena Odiseja. Odisej je bil odsoten 20 let. In Penelopo, njegovo ženo, so zalezovali mladeniči, mladci, in ona je ostala intemerata, neomadeževana. Poglejte. Zvesta Odisejo. Poglejte, vidite. No, potem recimo še naprej Tacit pa pravi: intemerata conjugum et liberorum corpora. Se pravi, neomadeževana telesa, poročencev in otrok. Torej, klasična latinščina ne pozna besede immaculata, ampak sorodne besede, ki so tudi v litanijah. In violata, in temerata. No, in kako pa teologija stare zaveze splošno govori o brezmadežnosti pred Bogom? Ja, poglejte, spet prekmurci. Mi, torej, Štajerci, Krajnci imajo neutrum. Ja. Nesredni spol, jagnje. Ni ne moški, pa ne ženska. Jagnje. Ja. Prekmurci pa imamo že od leta 1790 agnec Božji. Pa več, 1771, že od Štefana Kuzmiča, prvega evangeličanske pisatelja. Jagnec Božji. Agnec. Agnec, ja. Torej, moški, moški, ja. Ker rečeno ste me vprašali v stari zavezi, kako, pogledajte, ta, beremo tam, ko je bila, recimo, ko je bil pokol tisti pse prvorojence v Egiptu, je takrat agnec se svojo krvjo rešil prvorojence, torej je rešil Izraelce, medtem pa prvorojenci, pa so bili vsi pokončani. Torej, agnec, z njegovo krvjo agneca so morali namazati duri. In ta agnec, takole pravi gospod Mojca, so mora biti samec, brez madeža, neomadeževan, evo ga pa smo tukaj, vidite, spet prekmurje. Agnec Božji. Agnec Božji, ja, točno. Torej, moški. Taj ni tisto jagnje, nekaj. Ne pa jagnje neutru. Tako, tako. Lepo, da ste me vprašali tole. Vidite, kako sva lahko ponosna na zgodovino Prekmurja, pa na naše pisatelje prekmurske, ki niso imeli toliko stikov, recimo, z Štajerci, pa Kranjci so kljub temu prevajali iz izvirnikov. No, v Novi zavezi se je razmišljanje o Matri Božji že začelo, ne? Ja. In katere stvari bi tukaj bile nekako v tesni povezavi z praznikom? Poglejte, dobro ste pogledali, poglejte, ima tam Matej navaja preroka Izaija, pa takole pravi: ko tisti Amos noče imeti znamenja, pa mu Izaija pove,
ker nočeš znamenja pa čudeže, glej, devica, deviška bo spočela in rodila sina. Devica. In poglejte, standardni prevod pa pravi na podlagi Alma, Alma je hebrejsko, tale standardni prevod pa prevaja takole, glej, mladenka bo spočela, kar je pa prav isto. Veste, kaj pomeni mladenka, Alma v hebrejščem? To je tista žena, tista mladenka, ne žena, tista gospodična ali devica, torej mladenka, mlada, ki se nikoli ni odkrila moškim. Nikoli se, torej je isto devica. Poglejte, devica, deviška bo spočela in rodila sina. Mnogi namreč spočetje, tole, devica bo spočela, zamenjajo z brez madeža spočeta. Zato to, ne? Devi, torej, Marija je spočela od Svetega Duha. To zamenjajo z onim, da je bila obvarovana iz virnega greha. Da je ona bila spočeta, ne pa spočela. Ona je spočela od Svetega Duha, bila pa je spočeta brez madeža. Tako, to zamenjujejo. Zato je prav, da ste zelo mestno, da ste me to vprašali. No, in potem razvoj mariologije je šel v tri smeri. Kako je Božja Mati, kako to definirati, potem njena vloga v cerkvi, ne, in pa razmišljanje o njenem življenju in pa o njenem nebovzetju. Ja. Ne. In tukaj je pa, smo zdaj pa pred praznikom, ki je spet nekaj posebnega, ne? Brez madežnost početa, to Točno. Je pa teološko gledano nekaj izvirnega v katoliški cerkvi. To je res. Poglejte, umestno vprašanje vaše, namreč preden se šel sem kaj, ker ste mi naprej povedali, da intervju z menoj, sem pogledal spet dogmatiko. Torej, Pi 9 je leta 1854 razglasil versko resnico, ki jo morajo vsi sprejeti, sicer niso več katoličani. Se pravi, da je bila Marija v prvem hipu svojega življenja, ko je začela utripati pod srcem matere Ane, ko je bila spočeta. V prvem hipu svojega življenja je bila obvarovana madeža iz vidnega greha zaradi vnaprejšnjega zasluženja Jezusa Kristusa. Poglejte, ta dogma, to versko resnico, teologi pa biblicisti naslanjajo na Ave Gracia Plena. Zdaj pa poglejmo, kako so to, torej milosti polna. Zdrava milosti polna. Da vam povem, zdrava je, lahko rečemo, lep izraz, ki ga imajo, tako rekoč, vsi Slovani, zdrava, razen menda Rusov, zdrava imajo Poljaki, zdrava, milošča puna, imajo Hrvati, Slovenci, zdrava. To je kakor, isto kak pozdravljena, pa malo še več. To je, veste, tisto hajere, vzklikaj, vriskaj, ki ga hajere, torej v grščini, angel takole pozdrav v grščini, hajere, kehar je to mene, haris je to milost, a hajre, in ta hajre je v Septuaginti v grškem prevodu stare zaveze se glasi hajre. In ta hajre, ne, je prišel tudi v novo zavezo. No in kako prevajo recimo to besedo zdrava milosti polna. Poglejte, Trubar, 1582. V svojem Matejevi evangeliju, oziroma v svoj evangeliju, v svoji evangeliju, ne Lukov evangeliji, takole pravi, kako to zveni starinsko, hkrati pa tudi prekmursko. Ino, ta angel gre noter k ni, ino pravi, veseli se pri perijatelca, ne, veseli se ti, perijatljiva, perijatljiva, torej najbolj prijateljica Boga Očeta.
tej besedi perilatljiva je on prebajal to milosti polna. Veseli se, zanimivo, veseli se hajere, veseli se briskaj. Torej, trubar je šel nazaj v staro zavezo, da je prevedel tisti hajere, veseli se. Po grškem, hajere, kjer je to mene. Veseli se, perjatljiva, torej najbolj ljubljena od Boga očeta. Perjatljiva. In zanimivo je, v visoki pesmi beremo takole: prijateljica moja. Ne? In ohranil je to besedo tudi Miklavž Kuzmič v eni molitvi, molitveni knjigi, takole pravi: hodi moja prijateljkinja. Prijateljkinja. Torej, Bogu zelo ljubljena. Tako je milosti polna prevedel na podlagi grščine morda trubar. No, v prekmurščini se takole glasi Števan Kuzmič, 1771 v Evangeliju: zdrava bojdi, štere si Miloš, štera si miloščo dobila. Miloščo. Tudi Poljaki pravijo, ne milost, milošča. Torej, Števan Kuzmič, 1771, zdrava bojdi, štera katera si miloščo dobila. Miklavž Kuzmič pa, 1783, zdrava bojdi, milošče puna. Milošče puna. To se pravi, na podlagi tega biblicisti pa teologi brezmadežnost počet utemeljujejo, da je imela Marija tako napolnjena z milostjo, tako napolnjena, ni jo angel, angel jo že našel, ni jo angel napolnil z milostjo. Jo je že našel. On samo ugotovi, da je. Ja, kehar je to mene. Pasi, jo ugotovil, da je napolnjena z milostjo, do vrha napolnjena. No in štandardni prevod pa pravi takole: pozdravljena, obdarjena z milostjo. Obdarjena z milostjo. Obdarjena z milostjo. Medtem pa, ko letos je šel spet Evangelij prevod na podlagi Jeruzalemske Biblije, je pa takole: pozdravljena, milosti polna. Pa smo spet tam. Kot Golgata. Zanimivo. Tako. Čeprav seveda pozdravljena ima francoske Biblije, ima rejoui. Veseli se. Torej, to pa niso vzeli, so kar pozdravljeno dali. Torej, tako na podlagi tega. No, gospod Škof, ob razglasitvi dogme se je v cerkvi razvila velika, povemo, iskanje, kako to prenesi to dogmo. Kako je razumeti. No, in kako je Slomšek, ko je živel v tistem času, kako je Slomšek ne bi to dogmo sprejel, s kakšnim nadušem, potem pa kako je pomagal razlagati duhovnikom in pa vernikom. Poglejte, papež Pij IX, preden je razglasil versko resnico, da je bila Marija v prvem hipu svojega življenja, ko je utrip, torej, ko je bila spočeta, spočela je Marija od Joakina, pa Ane je bila spočeta, ja, ne? Ja. Ampak obvarovana izbirnega greha. Poglejte, preden je Pij IX je to razglasil, je prašal škofe vesolnega sveta. Med njim je prašal tudi Slomška. Slomšek je bil škof takrat v Svetem Andražu, pri Svetem Andražu v Labotski dolini. In Slomšek je takole odgovoril: moji lavantinci, moji verniki, pa moji seveda duhovniki, so vsi prepričani, da je Marija bila brez madeža spočeta. In lepo prosim, pravi, vaša svetost, papež Pij IX, razglasite to dogmo. Prav isto leto pa je tudi vprašal Pij IX tudi Ferenca Sencija, ki je bil takrat škof v Sombatelu, kamor so pripadali takrat naši
prekmurske Slovenci, torej hvala Bogu, da je Marija Terezija ustanovila Sombotelsko škofijo. Ker do tistega časa, do 1777, smo mi prekmurci bili razdeljeni. Dolne Prekmurje je bilo pod Zagreb, Beltinci, Bogojina, Beltinci je ta doma, Bogojina, smo pod Zagreb, medtem pa, ko Gornje Prekmurje, Murska Sobota, Goričko pa pod Gör. Poglejte, Marija pa Terezija je ustanovila Sombotelsko škofijo in je s tem združila pod eno škofijo Dolne Prekmurje in Gornje. No in takrat je Ferenca tega Sencija tudi vprašal, pide vidi, kaj pravijo recimo v slovenski krajini, okroglini, Prekmurju, kako mislijo duhovniki in ljudstvo. In je tudi bil odgovor, da takratni prekmurski duhovniki pravijo, vsi smo prepričani, da je bila Marija brez madeža spočeta, ker je to stara tradicija. Ne? Ker so staro tradicijo so ohranili. Tako vidite, da je potem, da malo nadaljujeva, Klekl, starejši. Ja. Povedal sem že, Klekl Jožef starejši so ga imenovali kar Črensovski, da so ga nekako ločili od Klekla Jožefa mlajšega. Jožef Klekl mlajši pa je bil hkrati župnik v Dolencih. In prav sedaj župnik Hribernik, ki je, trije so Hriberniki duhovniki, ene Salezijanec, ne? Ja. Dva pa škofijska. In ta Vili Hribernik me je ravno zdaj te dni vprašal, če ne bi imeli simpoziji tudi o Kleklu mlajšem. Torej, poglejte, Klekl Črensovski je ob 50-letnici razglasitve dogme, se pravi 1854 plus 1904. Takrat je on ustanovil prvo prekmursko katoliško revijo List, Marijin list. In sicer originalni naslov je bil takrat Nevtepeno poprijeta devica Marija. In ta Nevtepeno... Je uporabil ta izraz. Ja, Nevtepeno. In ta izraz ima Miklós Kuzmič 1783. Nevtepeno poprijeta devica Marija. In v Črensovci je bil takrat on v pokoju, kot župnik Sebešanski je bil v Črensovci živel kot pokoju. In poglejte, vse svoje vernike je prosil naj molijo, da bi škof Ištvan Vilmoš takrat dovolil, da bi lahko izdal tole list, Marijin list. Zakaj? 1904, takrat je najbolj hujša hungarizacija. Mađarizacija je bila takrat na pohodu. Leviško, da. Tako da škof Vilmoš tudi ni bil popolnoma samostojen, ampak bil odvisen od političnih oblasti. Še več. Sveto mašo je daroval Klekl samo to, da naj dovoli, torej ta namen, da so se ljudje postili vernike, molili, da bi dovolil. In je končno to dovolil, ker ko je malo prej začel, ko je bil kaplan pri Ivanociju, Ivanovski kodila v Tatišini, Klekl starejši, je takrat hotel izdajati torej revijo Dobri pastir, pa mu niso dovolili oblasti. Sedaj pa je maševal za to, mašo daroval, vernik so se pustili, da je potem dovolil, da je šel Marijin list o 50-letnici 1904, 50-letnici. In lepo... To je bil mesečnik. Ja, mesečnik, tako je, točno. Mesečnik. Pozneje je imel naslov samo Marijin list. V začetku pa že takoj piše v predgovoru leta 1904 že ime Marijin list. Vendar je moral imeti, je imel ta naslov,
neptepeno poprijeta devica Marija, brezmadežno spočeta devica Marija, bi rekli danes. Moral pa je še napisati zmožna gospa Vogrska. Zmožna gospa Vogrska. Se pravi... Vse mogočne. Ja, ja. Oni so pač imenovali... Mađari so imeli izraz, ta izraz, da je Marija Magna Mater Hungarorum. Zmožna velika gospa. Te so to zelo previdno prevedli. To je previdno, je on to dal zraven. Torej, vidite, tako je bilo ob 50-letnici. Se pravi, da je razglasitev dogme je prinesla poglobitev vere. Tudi v razumevanje. Koliko dobrega je Marijin list 1904, ko je Prekmurje še bilo ločeno od Štajerske pa Krajinske. Ko niso mogli, torej so prepovedali, Mađari so prepovedali takrat mohorske knjige, pa druge knjige, pa liste, pa revije, pa besečnike, vse so bili bogoljub pa domoljub, vse so to prepovedali. Zato je Marijin list bilo edino branje, edino čtivo našim vernikom, in to je hranilo duše Marijin list. Tu so sodelovali Ivan Baša, Saković v Marijinem listu, vsi naši ti veliki možje, duhovniki, tudi Raduha, Salezijanec, tudi sodeloval, torej še pred Prvo svetovno vojno, preden so. Može še to vprašanje, gospod Škof, kakšno teologijo so ti duhovniki razvijali v brezmadežnem spočetju v odnosu pojmovanja dostojanstva žene, pa tudi v odnosu do Kristusa? Do dostojanstva žene? Ja. Ne? Ker to je, ta izraz je, to je zelo počasti žensko, ne? Zelo. Poglejte, jaz moram reči takole, da tudi preprosti evangeličanski verniki, preprosti, so tudi imeli zelo veliko spoštovanje do device Marije. To pa zaradi tega, ker apostolski veri je rečeno to, da verujem v Jezusa Kristusa, ki je spočet device Marije. Ne? In poglejte, prišel je k meni na sam veliki petek tale biblicist do Hrvaške, do Duda. Tako. Yeah. Ja. No, je prišel k meni na veliki petek, pravi, da bi šla midva k seniorju, pastorju in evangeličanske Murske Soboti, sem jih pravil. Se rekel, na veliki petek, ko imamo toliko dela, pa sva šla. In je on prašal Duda, ne? Yeah. Bonaventura Duda, yeah. Frančiškan. Yeah. Frančiškani tu zelo častijo brezmadežno devico Marijo. Yeah. No, in je ga prašal, kaj vi menite o Mariji. Ja pa je rekel, mi zelo visoko častimo Marijo, saj vedno v apostolskem veroizpovedi, v apostolski veri, ne, jo imajo tudi oni. No, razliko pa delajo sodobni, mi duhom, pa protestantski duhovniki, da naj bi se ja ločili. Poglejte, nekoč so imeli zornice, so v času adventa, so imeli zornice ne samo katoličani, tudi evangeličani, so šli v svoje cerkve v adventu, zornice so imeli. Na podlagi tistega, ne, kot beremo kralju Amosu, ne, pride Izaija, pa pravi, prosi čudeža, to oni tudi so brali tiste evangelije in so brali tudi po Luku, ne, angel je bil poslan device Marije. Na zveščenje je na zvesto. Angel Gospodnov je na zvesto Marije, device Marije, oznanil na zvesto, dal na znanje. Yeah, yeah. Torej, vidite to, hočem reči, da so mnogi, poglejte, Marijin list so brali tudi
evangeličani. Vojaki na fronti v 1914 do 1918 imaš v Marijinem listu, imamo pisma, kako so hvaležni, da jim je Klekl pošiljal na fronto Marijin list. Piše z fronte, pravi tudi brate in veličani. Iz Galicije, iz Ukrajine. Točno. Vidite. Da je to potem bil stik z matično domovino. Mogoče še tole, vi ste bili posvečeni na ta veliki praznik, a vas lahko vprašamo, kako pa vi čestite brezmadežno? Poglejte, ko sem jaz sem hodil v državno šolo, ne? In sem v nižji gimnaziji sem stoval v Martinišču, Salezijanskem domu, v višji gimnaziji pa sem se vsak dan vozil iz Bogovine s kolesom 12 km v gimnazijo v Mursko-Soboško in 12 km nazaj. Ko sem pa začel, ko sem bral, takrat nisem vedel, da je tisto veliki inkvizitor pri brate Karamazovi v Dostojevskega, prav tisto branje, veliki inkvizitor, pa tisto Dostojevski, v brate Karamazovih, tisto veliko, veliko njegovo čaščenje do Kristusa. Takrat sem začel moliti vsak dan rožni venec kot dijak. Mora biti je tudi to, da sem začel takrat kot dijak, v 8. razredu, v 7. razredu, je tudi to pripomoglo, da sem se odločil za duhovnika. Mora biti je Bog to videl, pa je Božja previdnost tako hotela, da sem 22-leten deček, 22-letni prejel mašiško posvečenje, rojen sem 1944 pa posvečen. 22 let. Res hitro, zelo mlad. Ja. Ker je bila dispense? Vojna. Diakon se bil posvečen, vojna je bila, pa je imel takrat, škof je imel pooblastilo, sombateljski škof Kovač, da sme posvetiti, vojna je bila. Tako je bilo. 3. decembra, na praznik Frančiška Ksaverija, jaz v Semeniški kapeli v Sombatelu, svoj oficij, torej brevir, sam sem bil v kapeli. Pa pije k meni en bogoslovec, pa pravi tole. Škof je sklenil, da nas, diakone, dva mađarska bogoslovca, pa 4 Slovenci, da nas posveti čez 5 dni, če hočemo, da nas posveti na brezmadežno za mašnike. Kaj sem drugo hotel, kakor so tudi Eliaš, Ivan Pucko, Žemlič, pa jaz, torej 4 Slovenci, pa 2 Mađara, Nemet pa Palmaj, pa smo pristali, privolili in tako sem potem na brezmadežno bil spočet. Zelo, zelo sem zmeraj imel pred očmi, kaj smo takrat brali na brezmadežno v berilo iz knjige pregovorov. Gospod Bog me je imel v lasti, preden je kaj storil od začetka. Od vekomaj sem postavljan in izdavna. Preden so bili prebreli studenci voda, sem bila ja že spočeta. Igrala sem se pred njim, ko je ustvaril nebo in zemljo in moje veselje bivati med človeškimi otroki. To sem jaz takrat naobračal na Marijo, da to govori Marija, pa govori večna modrost. Sapiencija, ki je ženskega spola, modrost. Mađari nimajo spolov, za nje je bilo to bolj težko berilo. Za mene pa to berilo v latinščini sem imel takrat zmeraj, sem bila že spočeta, preden je bila. Torej, Marija pa je sedež Božje modrosti.
To se pravi, da je imel Gospod Bog v lasti Marijo kot sedež večne modrosti, že od začetka, preden je kaj storil. To mi je zelo, to berilo mi je bilo zelo pri srcu, je bilo do nedavnega zmeraj prvo berilo do reforme liturgične, je bilo to zmeraj prvo berilo. Sedaj pa je bolj umestno prvo berilo Adam, kje si? Ne? Skril se je. In tako bolj ta odrešenski pogled. Odrešenski pogled. Njeno odrešensko vlogo. Ja. Tako da vidite, da sem potem, če dovolite, da preberem, če ne bo predolgo. Seveda, prosim. Ta intervju, če ne bo predolg. No, kar mirno, preberte. Torej, vi ste bili dolgo časa, ste bili v Vatikanu, ste bili ravnatelj oddaje vatikanske za Slovence, tako da imate veliko, kako bi rekel, veliko prakse, tako da če na kateri intervju sem malo zablekel, ni bilo hudo. Ne, to mi odločimo. Odlično, odlično. Torej tudi sedaj sodelujete pri Exodusu, lepo, da so vas poklicali. Torej, ob 150-letnico razglasitve, to je bilo leta 2004, ja. Če računamo ti 854, ob 150-letnici razglasitve 8. decembra 2004 in hkrati ob stoletnici Marijinega lista 8. decembra 1904 mi je prišla kakor se pravi na vdih tale pesem z naslovom Imakulata. Objavljena je v Stopinjah 2006. Takole je. Takole sem napisal takrat. Kdo je brez greha? Kdo naj opeva tebe Imakulata, psa čista in sveta, psa zlata Imakulata? Vidim milijardo ljudi, med njim sem jaz in ti. In britka mi solza po licih polzi, ker nikogar ni, ki naj vredno opeva tebe brez greha, Imakulata, psa čista in sveta, psa zlata Imakulata. Nove zaveza se skrinja in sonce in luna in zvezd 12 ogrinja. Nikogar nikakor ne gre, nikakor ne gre o tebi molčati, ko sama izrekla si svoje ime, Bernardki. Brezmadežno jaz sem spočetje. S tabo začel se nov vek je. Ko to je zaslutil pesnik Vergil, modrice pastirske bolj zvišeno pesem zapojmo, nič se ne bojmo, že vrača devica se, nov zarod iz strmih nebes, se spušča na zemljo, dečko, ki kmalo bo rojen, naklonjena bodi prečista. Pesnik Vergil 14 let pred Kristusom. Zato so ga nekateri imeli tudi za preroka. In v dogmatiki, ki smo imeli v Sombatelu, v knjigi Dogmatika, sem zapisal s svinčnikom to, kar nam je citiral, Vergila nam je citiral predavatelj Dogmatike. Torej, Vergil tako pravi, modrice pastirske, modrice to so... Modrice, to so tiste, kak smo že rekli, latinsko, zdaj se ne spomnim, no, recimo, to so tiste vile za pesništvo, no, kak ja. Se mi vejo, bile, mi gre. Muze. Modrice so ja, muze. Muze ja. Torej, modrice pastirske vzvoj, bolj zvišeno pesem za pojmo Vergil. No pa še dalje. Opridi zdaj, Seraf, vzemi z oltarja večnega kralja oglje žareče in z njimi očisti mi srce koprneče. Torej, preden beremo evangelijo, smo nekoč molili
kakor si preroku Izaijo očistil, ker je rekel, da sem ustnic ne čistil, mu je z ogljem očistil, z žarečim ogljem. Tako da jaz sedaj pravim, opridi zdaj, Seraf, vzemi z oltarja večnega kralja, oglje žareče, z njimi očisti srce koprneče. Onaj me boli, onaj boli me srce, naj žge, da iz njega prevre himna in oda in naj se glasi na vse strani, od sončnega vzhoda do zahoda, tebi v čast imakulata, vsa čista in sveta, vsa zlata imakulata. O angeli Božji, vi Kriste prestregli, ki tekla je s križa Božjega Sina. Kri svetih mučencev so včasih prestregli na vzoči kristijani. V to kri naj pomočim pero, da zapisalo bo pesem nad pesmimi tebe v čast imakulata, vsa čista in sveta, vsa zlata imakulata. Koliko rek imel je Edenski vrt? Omenjene reke so štiri, a vsi ti izviri bili so skaljeni, nobeni ni voda čista ostala. Vlil vanje svoj strup, hudobni je duh, ker njemu je bil Edenski vrt takrat odprt. Bil vendar nekaj je vrt, hudobnemu duhu vselej zaprt. Bil vendar je kraj, zemeljski raj, kamor nikoli stopil ni zmaj, hudobni duh štop. V ta vrt dostop sploh ni mogoč, ne čuva ga kerub, čuva ga Bog. Ženi nebeški, v pesmi visoki, klišeš nebesti. Vrt si zaprt, moja nevesta, zaklenjen izvir, zapečaten studenec. Zli duh, kako bi odprl, kar Bog je zaprl? Kako bi vrelec skalil, peklenski lažnik, ropar in tat? Kako bi vrelec skalil, na katerem bleščice Božji pečat? Psalepa si, psalepa si, in madeža na tebi ni. Kliče ženi nebeški, svoji nevesti, najlepši med vsemi ženami, v visoki pesmi. Koliko rož, cvetlice je imel Edenski vrt, a nanje spustila se greha je smrt, preraslo je trnje, vse je zadušil osad. In vendar, ostala roža je ena, ni treba je iti iskat, lilija Božja med trnjem, ves nedotaknen zaklad. Pridi ženi nebeški, stopi v svoj vrt, poglej si lilijo belo, saj tvoje je delo. Imakulata, psa čista in sveta, psa zlata imakulata. Čiste prečiste so tvoje oči, v njih se ne bo, Bog se iskri, z enim pogledom svojih oči, v beg zapodiš peklenskega zmaja, še nas napada, še nam nagaja, a ti imakulata, stol v Davidu psi, močna trnjava, tisoč zaslonov na tebi visi, ščiti največjih junakov. Tudi to beremo Davidov stol v Stari zavezi. Imakulata, kdo bi te ne bil vesel, preden je zemlja bila, te Bog je v mislih imel, ni sonca bilo še nezvest, a ti si bila že izbrana, od vekova psa zaznamovana. Ko angele Bog je ustvaril, pokazal je tebe je, Imakulata, rekoč, ona bo vaša kraljica. In angeli so ostrmeli, kdo je ta,
kdo je ta, kot zarja se dviga, lepa kot luna, čista kot sonce. Vsevidni in večni je angelom znova zatrdil, ima kolata, psa čista in sveta, psa zlata, ona bo vaša kraljica. Kdo veroval bo, kar Bog je oznanil, angelom čistim duhovom, večni moj sin bo človek postal, iz imakulate bo se rodil. Na se bo vzel grehe ljudi, peljali ga bodo kot jagnje v zakol, na križ bo prebit in imakulata bo stala kot mati ob njem, umrl bo kot človek, vstal pa kot Bog. In angeli so se sklonili in tiho molili Božjega sina in krati še tebe častili, imakulata, psa čista in sveta, psa zlata, vendar ne psi, žal nikakor ne psi. Torej teologi na podlagi svetega pisma, da jim je angelu, kar so bili ustvarjeni, že naprej pokazal njihovo kraljico. Vendar ne psi, nosec luči, kako lepo beseda prevod, Lucifer. Lux je luč, fere pa pomeni nositi. Torej, nosec luči, krasen angel, nosec luči se je prevzel in v oklepaju in drugi še angeli z njim. V nebo se povsprem nad Božje vse zvezde, postavil svoj prestol, enak bom najvišjemu, pomerim se z njim. Božjega sina molil ne bom in imakulate kot svoje kraljice nikoli nekoli počastil ne bom. Zbor angelov zvestih tako je zapel. Nosec luči, sin zore si bil, kako si telepnil z neba, telepnil z neba, hotev si biti več od Boga, pogrezni se zdaj dol do pekla. Vsevedni in večni, tako je odločil, nosec luči, v tebi ni več luči, smrti si nosec, si njene si sence, zapeljal si prva človeka, sovražnik ljudi od veka do veka. Sovraštvo naredil bom med tabo in ženo, imakulato, med zarodom tvojim in zarodom njenim. Zbor angelov zvestih je znova zapel, kdo je ta, kot zarja se dviga, lepa kot luna, čista kot sonce. Duhovom vsem zlim, pa strašna kot vojska, do zob oborožena. In to je v visoke pesmi. Kdo sploh je brez greha, kdo naj opeva tebe, imakulata, psa čista in sveta, psa zlata, imakulata. Vidim milijardo ljudi, med njim sem jaz in ti, in britka mi solza po lici polzi, ker nisem pesmi visoke zapel, kot moral bi in kakor bi smel. O, pridi, še pridi, seraf nebeški, vzemi ponovno z oltarja večnega kralja oglje žareče, z njimi očisti srce koprneče, zdaj bolno trpeče, ker drznilo se, o tebi je peti, o tebi presveta, imakulata, psa čista in sveta, psa zlata, imakulata. No, to je lepa izpoved vaše pobožnosti, ne? Torej, bogoslovci so jo enkrat na, tudi jutri bodo imeli tole v dvorani Slomškovi, bo tudi tukaj imeli v čas brezmadežni. Vsako leto, če sem ne mogel, sem na povabilo stolnega župnika na brezmadežno popovdne šel ob 17. uri,
so tam gasilci z dvigalom dvignili enega bogoslovca, ki je imel venec, da ga je položil na glavnem trgu Mariji na glavo. Na glavnem trgu je Imakulata. In kronogram iz leta 1737, že takrat so se zaobljubili mariborski meščani, da je kuga je prenehala čudežno, pa se zaobljubila bodo vsako leto, torej dali te krono na statuo, da bodo kladni krono. In Lipovšek, sedaj stol, že šel v takrat stolni župnik, je rekel, da, da v bistem času tudi papež da Marije krono v Rimu, ne vem. V Rimu na španskem trgu. Evo ga, vidite ja, tako. Ja. Vi ste bili pa na, dolgo časa v na Rimu, spomin, na španskem trgu. Ja. Jutri bo tudi prenašala naša televizija, ta dogodek iz Rima. Ja. Tako da bo prenašala. Ja, bo prenašali. Ker to gre v Mondo Visione. Je to. Ja, ja. Mondo Visione. Torej papež pride, počasti kip in, in pa prebere eno, vsako leto posebno molitev. Zanimivo. Zelo, zelo lepo. Torej Maribor je, lahko rečemo, mesto Imakulate. Da je prehitev v tem Rim, ne? Točno, poglejte. Ne. In tudi na piramidi je lepa statua izklesana, torej iz marmorja, Marija brez madežne, kako kači glavo tre. No in tam takrat, ko, so se, ko se je rojevala Slovenija 1991, so me prosili veljaki mariborski naj se stavim kronogram. In tam je tudi kronogram, ki daje letnico na piramidi, tisti kapeli, ki daje letnico 1991. In pa še na glavnem trgu, ko so obnovili to, so me tudi prosili in na hrbtni strani tega stebra je tudi kronogram. To v latinščini, v slovenščini? Moj, v latinščini. Viator, torej popotnik, poglej, mariborski meščani so to lepo obnovili, tako se glasi, v latinščini. Tudi v latinščini je tudi gor na, na piramidi tudi. Ja. Gospod Škof, hvala za pogovor, hvala za to razlago tega praznika. Upam, da bodo naši gledalci in gledalke obogateni in da bo to potem praznik toliko lepši. Še enkrat hvala lepa. In hvala čestitamo za obletnico posvečenja. Hvala za potrpežljivost, da, da ste me poslušali tako. Ne, ne, to veselje.